pozdravljeni. Letos nas čaka kar nekaj skupnih potovanj pravzaprav. Gremo v Damanhur, pa skupaj gremo v Sibirijo. In ja, za Sibirijo bo kar nekaj vožnje z letalom, pa potem še ene 10 ur v kombiju. Tako da bo kar taka konkretna pot, ampak potem se pa začne ježa na konju, kar bo seveda mnogo, mnogo lažje. In tudi sicer me letos čaka kar nekaj potovanj. In moram reči, da je potovanje obožujem, res, res obožujem. Edino, kar mi je najmanj prijeten del, je pa pravzaprav tist, ko moraš v kombijo biti ure in ure oziroma še pred tem na letalo. In slovenski inovator, gospod Srečko Pisnik, pravi, da ima nekaj zame. In ne samo zame, ki rada potujem, pač pa predvsem za vse tiste športnike, ki seveda stremijo k te popolnosti in na koncu koncev, ko si na vrhu, res vsaka mehna stvar šteje, kakor to, da, ne vem, si plavalc noge pobrije ali pa ne, recimo. Ne vem, ne vem, kakorkoli. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Enega dečka ste nam pripeljali tlele, moškega, bi nam predstavil to, kaj tak športnik zgleda. Gospod Branko je trener rokometnega kluba Pivarne Laško. Do njih sem prišel tudi jaz čisto preko tega izdelka, preko člana upravnega odbora, ki je to spoznal, tale pas, in je potem predlagal, da se sestanemo. Tako smo se mi dobili za gospodom Brankom in 9 rokometaši takrat. Smo jim izdelek predstavili. Predlagam pa, da sam pove njegove prve občutke. Da ne bo, ker to ja, ni, a ne bo te mene zdaj pripasil? Še smisel, da boste potem, ko te potovali, se pa... Ne, da jaz pa tako rečem, tako je gospod Branko tudi prvo verjetno malo čudno gledal, potem pa, ko ga je občutil, so bili pa neki njegovi komentarji, ki bo najboljše, da potem sam pove. Bi pa tudi vas predlagal, da probate. Pa da, se pravi, občutke. Mi zdaj pridemo na letalo. Se vsedete, si namestite višino, si nastavite, da res ujamete to krivuljo. Ja, tole mi je fajn. Da je to spominska. No, potem pa se dejansko tale sprednja opora malo sprede. Ja. Okay. Potem pa se jo sami pripnete z silo, ki vam odgovarja. Ja. Zdaj pa ne pozabi, ta moment, ko ste zasedli, se malo privzdignete ja. In si pas porinete dol. Da dobite ta občutek, da vam en del teže vseeno se prevzel na slon. Cool. Rade volje, jaz to pokažem, se pravim s tem mobitelom, tako sem rekel, ne, mobitel pade dol zaradi lastne teže, če ga dam gore, bo spet padel dol, če ga pa samo malo zraven tišim, ne, tako samo malo, ostane gori. In zdaj sva dosegla to, da ste en del teže vi prenesli na naslon, pomeni ni več sa teža dol, tako ste razbremenjeni in dejansko pač vem, potujete v objemu udobja. Ja, to je pa zdaj res boljš. Če bi to vsi imeli, se pa tudi tu, ni Kitajci ne bi na mene takle gor razvlekli. No, tisto bomo v nadaljevanju naredili še za glavo, ker pas dopušča gibljivost. Ne. Tudi tale profesor na fakulteti za šport in medicino, ko se je takole pripasil, je prvo probo, pa se pobereš, lahko vse stavi, pa tudi lahko na teh pisarniških stolih, ko so kolesa, se zapelješ tja, sem tja, nič ne ovira. Tako da je samo dodatno, bom rekel, pozitivno. A športniki se zdaj tudi pasajo, ali kaj? Ja, res je, v bistvu, tudi sam, čisti iskreno, tako ko smo vsi, sem bil malce skeptičen, ko sem prvič videl to zadevo in pa gospoda Srečkota, ki jo je predstavil. Po drugi strani sem bil potem, bom rekel, res prvo pozitivno šokiran, tako kot verjetno tudi ti, Jasmina. Seveda pa predvsem sem ga spoznal, ta Easy Belt, v tem, ko smo res prepotovali, potem v naslednjih 2 mesecih Evropo po širem in po čez, seveda večinoma na avtobusih in pa tudi na avionih. In takrat po 5, 6, 7, 12 urah vožnje šele vidiš, kako in kaj v bistvu ti res nekako pomaga oziroma te prideš iz teh potovanj veliko bolj spočit, tako kot pa ste že prej dejali, je pa zelo pomembno nekako vsak boljši občutek, ki ga imaš napram konkurenci oziroma boljšo počutje, večji počitek ti pride še kako pravi. In jaz mislim, da tudi ne samo športnikom, kateri se kakor lovimo, nekako vsak trenutek oziroma napram konkurenci kvaliteto, ki bi ti izboljšala vse skupaj, je tudi za, če se lahko tako izrazim, navadne smrtnike, to izjemno dober izdelek. In moram reči, da ga tudi recimo moja mama, ki ima določene težave, že dolgo uporablja in je zelo zadovoljna z njim. A res? Mislim, fajn, dober feeling je. Tak. Ne znam razložiti, no? Ampak tako kompaktno se počutim. Ja, vse to je... Koliko medalje tole dobili? Zadnji sva samo eno omenila, ne? Znači bo malo...
Na petih sejmih sem dobil 3 zlate pa 3 srebrne medalje, plus posebne plakete, bom rekel, Združenja inovatorjev vzhodnega dela. Zlato medaljo sem dobil celo z Kitajske, tako da zdaj je vprašanje, kdaj bodo Kitajci začeli to kopirati. So prepoznali na sejmu v Zagrebu, so edino zlato medaljo, ki so podelili, so temu izdelku podelili, ker je res nov. Zaradi tega so pa mogoče malo tiste težave, ker ljudje smo težko dojemljivi za nove zadeve. Jaz osebno sem zelo vesel, ker zdaj vidim, da športniki nekako to sprejemajo. Zdaj ta krog se počasi širi in tudi osebno sem poleg zdaj teh rokometašov, odbojkašov, bi rad, da zanj so menil te skakalce, ko jih po televiziji poslušam, kako jamarajo, skačajo, potem potovanje. S tem se bodo regenerirali med vožnjo. To je tudi dokazano, meritve so že pokazali, tako da ne govorim nič na pamet, da ne bo izpadlo. Pa vi ste res slovenski inovator ali ste to kopiral, odkot? To je definitivno moj izdelek, ker če sem čisto za sebe naredil, tako sem že zadnjič omenil, jaz sem bil non-stop cele dneve na nogah, potem sem se nekaj ur vozil domov, potem šel pa za računalnik. In že tako utrujen, ko sem prišel z bolečinami v križu, sem potem dejansko res še za računalnikom samo skup lezel. In mi je čista logika moja, statika mi je dala, glava težka, tiši dol, tako lezem ven in sem se pač, tisti pas, ki sem ga kupil za križ, ga namesto okoli stola. Potem pa kar naenkrat mi je vedno boljše bilo, vsake dan boljše, boljše in potem sem pač to seveda zdaj malo potem polepšal, pa malo ga še bomo posebej za ženske, posebej za moške, pa tudi tako sem gospodu Branko tu prej v enem takem neformalnem klepetu omenil. Mi se danes kot Slovenci imamo priliko, da imamo tem vrhunskim športnikom, za njih posameznika treba narediti. Mi imamo zdaj 3 dimenzije te opore, ampak tu treba vsakega športnika, od katerega kaj pričakujemo, se mu posvetiti, ga točno zmeriti. Takšna je pa tudi s takšno silo se on pripaše, ker smo različne teže. Za isto težo ne more biti ista sila. In prej smo pokazali tudi, recimo mi smo bili na olimpijadi v Riju. Rokometaši so dosegli čudovito 5. mesto, mi smo vsi navdušeni. Naslednja olimpijada je v Tokiju, razdalja je tu nekaj, ampak tudi takoj sem zasledil, kako so jamrali, kako so utrujeni od potovanja. Moj, tale kanadski partner, prve besede njegove, ko je prišel v Kanado, je rekel, pa ti si nor, kak je to dober izdelek. Jaz sem prvi spočit prišel v Kanado po 8 urah leta. Zato jaz danes že apeliram tudi na te, dajte se malo premisliti, dajte malo to, dajmo danes dela z rokometaši, z vsemi športniki, ki bodo šli, da jih na to navajamo, da se testirajo. Nobenega ne bomo silili. Ne, moraš, moraš, ne. Če ga bo začutil, če ga bo, hvala Bogu. Kolegica je rekla, da ste mi hotel jajce prinesli. Ja, tista imam tam. Ampak je... Pač moje razmišljanje, se je tudi ena gospa mi rekla, vi ste velik logik. Ja, nisem doktor, logično razmišljam. In sem gledal, jajca koštajo od 1 € do 2,5 nekje 10 jajc. Ampak mi ne kupimo jajca kar tako v vrečki. Ampak nekaj embalaži, zato, da so zaščitena med transportom. Potem, ko sem sam gledal sestavo jajca, pa sestavo hrbtenice, to je ogromno podobnosti našo. Jajca transportiramo, zaščitimo, vrednost 2,5–10 jajc. Hrbtenice smo pa verjetno za 100 dobili, pa nič ne zaščitimo, ko potujemo. Ali pa nič ne zaščiti tale bagerist, ki dela, ki ga premetava, traktorist, ki ga premetava. Nič ne naredimo za hrbtenico. Potem pa sem videl, da je pa en del embalaže, tale pas. Zdaj pa sem sestavni del sedeža, ki so res vedno bolj udobni, ampak še vedno vsa teža dol. S tem zaščitiš hrbtenico, ta spominska pena od zadaj objame, spredaj zaščitiš, dejansko se vse skupaj umiri. In tudi te meritve, ki jih že imam, dejansko pokaže, kako vse vpliva. In poleg tega, da zaščiti hrbtenico, še na dihanje pa na srce. Tako da zadeva je... Aha, kako na dihanje pa na srce? A na srce to vpliva ali kako? Zelo. To pa se pravim, jaz mogoče imamo še kaj naslednji vdaje profesora, ki te meritve dela, ki je bil sam presenečen, ker sedaj bom tako malo karikiral z dihanjem. Ko stojim ali pa ko sedim, si opuščen in začneš dihati čisto iz zunanjega položaja noter, pa spet se sprostiš. S tem pa smo malo prednapeli, sicer v tu želodca, ampak posledično tudi na prepono. Torej, ne dihamo čisto od zunaj pa noter, ampak že imamo neko prednapetje, lažje dihamo in potem pa zunaj del pa malo ven porinemo. In podzavestno, brez da razmišljamo, se nam dihanje umirja, ritem dihanja malo pade, variabilnost je dosti bolj enaka, posledično vpliva na srce, utrip srca je 2,7 do 4,9 udarca manjši na minuto, pa bolj enakomeren.
posledično enakomerno delovanje srca, enakomerno dotok kisika v možgane. Še možgani delujejo, bom rekel, bolj optimalno. Pa ni neko fantaziranje, to se dokazljivo, no, tako da ne bom. In tako da jaz zdaj, bom rekel, pozitivni učinki, ki so se pokazali. Negativnega zaenkrat še nismo zasledili, no pa tudi, ko pravijo toplota, pa ono, tudi to se da rešiti. Imamo tudi zadaj spominsko peno iz hladilne pene, tako da če bi želeli, vas še lahko hladi celo. Tako da recimo, če boste potovali avionom, pa... In zato bi pa jaz rad, res dajmo te vrhunske športnike, od njih vsi tak pričakujemo dobre rezultate, vsi smo tak veseli, ko zmagujejo, ne ono, jih pa kar hite pozabimo. Dajmo jim še dodatno priliko. In tudi jaz sem gospodu Branko to rekel, no jaz sem zelo vesel, če bodo naši odreagirali, ker bi rad, jaz Slovenec, jaz sem ponosen, srečen, tako da ono. Ampak če pa ne bodo odreagirali, bodo pa to morali razumeti, bom pa... Verjem pa, da bodo tujci takoj zagrabili, to pa sem prepričan, ker... Tudi v Nürnbergu sem dobil prvo zlato medaljo kot najboljši nov izdelek v letu 2015. Med skoraj 700 izdelki, ne. Torej, nekdo je to opazil, nekdo je to čutil. Ne? In zato pa, se je rekel. Kateri športniki pa se vam zdi, da pa sploh rabijo to? Komu bi najbolj pomagali? No, v bistvu zdaj tak na potovanjih vsi trpimo. Ali si športnik, ali nisi športnik, ja. Ne. Zdaj, ta moment jaz delam z rokometaši pa z odbojkaši. Ne? To so pač osebne prijateljske vezi. Po televiziji gledam te skakalce in jaz sam imam osebne izkušnje, bom rekel, iz tenisa. Jaz sem prepotoval celi svet, tudi srečavo te športnike. Ne? In danes bi tem skakalcem, tudi jako fakt, ne, ko gledam, da ga zdaj jamra, ne ve, ne more, tako vono. Ne? Zakaj ne bi probal, zakaj ne bi testiral? Jaz pa verjamem, da mu lahko samo pozitivno vpliva, negativno mu ne bo. Ne? In tudi, ne vem, prevci, za njih je to ena velika šansa. In tudi, jaz sem že malo probal, sem pač preko Facebooka, no se ni to prava pot, ne, sem malo, ampak noben ni odreagiral, samo se, okej, okay, se po enostavnih razumem. Mogoče, da ste zdaj gledali. Ja, mogoče, no, ja. Tako da. Ampak gospod Branko je pa omenil tudi svojo mamo, ali ja. Športniki pa mama tudi gre taki, za take ljudi, je tudi to primerno? Tu imam tudi toliko pozitivnih izkušenj, ne, tudi moja mama, ona zdaj hodi s tem pasom, ne, gledam okoli. In tudi jaz pravim, da tudi gledajte, gejše, ne, so imeli tisti pojšter, pa so bile zategene. Ne. Mogoče so to, da je to nekdo drugi že prej pogruntil. Tako da moja inovacija ta povezava s sedežem. Ampak za hrbtenico je pa sigurno dobro, da to zapolnimo, pa da si malo prednapet. Tako da ena starejša gospa mi je takrat klicala. Korzete moram začeti nositi, kaj? Ja, jaz bi vam predlagal. Jaz sem vam predlagal celo, da gledajte spati s pasom. Ha, res? Ja, s tem pa, da malo lepšega bomo oblikovali tudi za spanje. Ker se, tako sem primerjavo recimo za smučarski čevl, kakšen je bil razvoj od tistega navadnega do teh pancerov. Čeprav danes smo najbolj veseli, potem ko damo dol, ko se odpnemo, ne. Ampak za gležen, ki vemo, da je obremenjen med smučenjem, ne, nam ni težko to zapirati. Ko se vsedemo, nam je pa težko se s tem zapeti, ker nam je nekaj novega, nekaj čudnega. Vse, ko se bote navadili, brez tega ne bote več sedeli. Ko boste rekli, ko se delamo več kot 10 minut, se boste pripasali. Ja, pa jaz tudi. Na žogi sedim. To so zanič malo že imela to diskusijo. Ne? Gibanje je priporočljivo. Tudi jaz pravim, človeško telo je narejeno za gibanje. Sem dosti tega prebral, pa videl. Ne? In tudi, dajte se čim več gibati, čim manj sede, ne? Če se le da. Dejstvo pa je, da takrat, ko sedite, ste hrbtenico obremenili 140% in na žogi vi svega telesa pa hrbtenice niste razbremenili. Vi imate samo v gibanju, ne? Tako da sigurno je boljše, kot pa tisto statično zakrpno sedenje, ne? S tem pa ste jo razbremenili. To pa vas ne morem vezati na žogo, no? Tako da tu je zdaj pač, bote se morali odločiti. Jaz bi to priporočal iz vlastnih izkušenj, ker sem tudi probal sedeti na žogi, ne? Ne, zato, ker tako recimo, če gledamo, ne? Ne vem, če ste vi kdaj kot športniki to gledali tudi zase, pa to ti stoli neki ergonomski, pa to je dva jurja, takle, ne? Ja. To je res, zato pa sem jaz glih prej hotel reči, da tale pas, nekako bom opisal eno pot letošnjo iz Celja do Brest Meškova, se pravi, začeli smo pot z kombi in povsem z lahkoto sem nekako ga napeljal na kombi, tale pas se pripasal, prišli do Varšave, odkot nas je pot z avionom vodila do Belorusije. Tam sem enostavno snel,
dal gor. Sicer res v tem trenutku še mogoče ljudje malce čudno gledajo, ko si vzameš minuto, dve in prideš na avion, se pripasaš nekako oziroma si pripraviš položaj, potem se pripasaš in seveda potem še z avtobusom 4-5 ur. In jaz moram reči, da je to izjemno lahek transport, tudi sam izdelek ni težek in kar je najbolj pomembno, no, po teh 12 urah vožnje, najprej v kombijo, potem v avionu in nato še v avtobusu, sem nekako res oziroma iskreno prišel veliko bolj spočit kot prej. Zakaj to govorim? Ker na to pot isto sem v lanski sezoni šel brez tega in je bila veliko bolj naporna. Mi smo bili pa zdajle, smo bili pa v avtodomu, pa smo se furali levo pa desno. Smo bili bliz Varšave. Se v avtodomu se lahko malo sprehajaš, ne? Če nisi šofer ravno. Ja. Tako tam se menjavate, pa je... Ne, no, tole me skrbi, ja, takole, da ne, če je to velik prostora zavzame, jaz ponovadi zelo lahko potujem. Ja. Ampak gre. Ja, se tudi... Ste še športnica, pa še mlada, ne? Vse človek se ne zaveda, jaz zobozdravniku tudi nisem šel, dokaj me ni zob bolel, ne? Nekoč pa, če gledamo, 80% ljudi, nekaj po statistiki, ima težave s križem. Vse 20% je takšni, ki jih verjetno nikoli ni imelo, pa jih ne bo imelo, kljub temu, koliko so sedeli, pa to, ne? Zdaj pa, ste med temi 20, jaz vam želim, da ste, ne? Vem pa danes, ne, če bi jaz to že takrat prej se spomnil, pa tudi tega se ne bi spomnil, če me ne bi križ bolel, ne? Bi sigurno že takrat si verjetno to naredil, pa ne bi imel tistih težav, ne, samo težko biti. In vse se zgodi z namenom, ne, tako da to je verjetno že potem moralo tako biti. Se je moglo zgoditi ob pravem času na pravem mesto. Se pravi, kaj ljudje si potem to, kar se prevežejo na un fotel, ali kaj? Važno je, da je naslon, ne. Sej, jaz sem pregledal teh ergonomskih stolov, ne, to, oni imajo oblikovan naslon, tudi v avtomobilih imate, ti boljši avtomobili imajo, da si napolniš zadaj s tem, ne, da te reče, ampak človek podzavestno rine kar v ekran, ko dela za računalnikom. Kakšen godno, ja, ti kar gledaš, te tebe delo odnese in ti pozabiš, da ne sediš pravilno, podzavestno, ne, tega. To pa je, tu pa te dejansko drži, ne moš pozabiti, ne, če rineš te, bolj ko se naprej nagaš, večja sila je, bolj te nazaj tiši, ne, in tudi pozavestno se spomniš. In kaj se danes dogaja, ena gospa, ko me je klicala, tudi rekla, gospod Srečko, zgleda, da vpliva na možgane, ker zdaj se trudim hodi zravnano. Najprej se hodila tako zdaj pa, odkar ga uporablja, ko sedi, se še trudi to, torej je samo pozitivno. Ampak teh nekih pasov je po teh top shop trgovinah, pa ne vem, kažu se, jih je malo morje dejansko. Pasov je od za motoriste, za ledveni del, za križni del, pa vse tega, zato pa je moja inovacija, je ta elastična povezava s sedežem in s tem razbremenitev. Zato pa, tako sem naprej rekel, malo se prezdignite in ga porinite dol, vi ga morate ujeti, vi morate se res tisto občutiti in potem dojamete, da ste malo razbremenili hrbtenico. Fiksirano. Ja, ampak udobno. Se pravi, mi ne razbremenimo hrbtenice že v osnovi, če se usedamo. Ne. Tu je obremenitev od 140% naprej. Bolj, ko ste nagaj naprej, večja obremenitev hrbtenice. Tako da dejansko s tem pa jo držite nazaj v pravilni legi in razbremenite. Ker je en del prevzel tale, to trenje od zadaj, ne, tako da, pa tale krivulja, tako se zapolni. Na sedežu avtomobilskem si tudi lahko potem to prihaklaš? Zdaj smo to naredili tako pač čim bolj univerzalno, ne, recimo konkretno tale pas lahko vidite, to je avtomobilski sedež, lahko ga snameva dol, ima te trakove, se ga damo na pisarniški stol, ne, vsak tisti, ki ima pač naslon. Poleg tega, če že imate pa ergonomski stol, ne, potem pa ne rabite tele zadej spominske pene, ker je že zadej oblikovano, pa tisto snamete in se samo on je naslon koristite, ne, tako da. Da se pripasaš. Tako, s tem pa trebam, ta univerzalni, za te športnike bi se pa morali potruditi, pa dejansko pravi individualno vsakemu, temi vrhunskim športnikom, ne, za njih narediti pravilne dimenzije, pravilno silo, tudi mogoče, kaj vsem, tako imajo te službene kombi ali pa, ko so, ne, prav za tiste sedeže, ne, da se sname, povem, prav, ko se vsede, no, se samo pripasa, ne, da je, ne rabi biti takšen univerzalni, no. Wow, zanimivo, evo sta me navdušila, hvala lepa. Takle se kar da sedeti, tako fajn je. Ne vas spomnim, da še imate potem dalje neke obveznosti, da imate za... Aha, ja, mogoče bi kakšno knjigo imela, no, pa bi mi bilo čist, bi mi bilo čist dost. Hvala lepa, ker ste, hvala lepa za vaše inovacije, pa hvala lepa vam, ker ste se oglasil, ker vem, da ste športnik, pa upam, da niste kakega treninga na ta račun zamudil. Z velikim veseljem. Še jaz bi se jim zahvalil, če lahko, ne, mislim, res so zelo odreagirali, kaj dejansko mogoče malo potrjuje, da tudi
sploh posebej Branko, pa še tudi ta ekipa, da vejo, da je dobro zadeva in želimo dobro vsem športnikom, ne samo rokometašem, ne? Ker po srcu smo nekak... Probatni greh, pravijo, ne? Tako. Še kakšna informacija, torej na 3x2.nv, klepet ob kavi.si, ste ali pa druge tematike, tako lahko to preverite, sicer pa nič 6200-230 je pa nasploh telefonska številka za tiste, ki nimate dostopa do interneta. Ja, prefajno. Hvaležno pozdravljeni. Prejšnje leto smo v Ljubljani organizirali predavanje, kako živeti svoje poslanstvo, se pravi življenjsko poslanstvo in kako od tega živeti. Organizirali smo razprodan dogodek in ta se bo ponovil tudi letos in sicer 6.4. v Ljubljani na tematiko, kako živeti svoje življenjsko poslanstvo in živeti v obilju. Kajti to, kako živeti v obilju, je pravzaprav tudi tematika moje nove knjige, ki bo oziroma že je na voljo, no, lahko preverite sami na 3x2.nv klepet ob kavi.si oziroma če pokličete naše svetovalke na nič 2 6200 230. Kako torej živeti v obilju, kako si dopustiti vse najlepše in vse dobro v življenju, kajti v mojem raziskovanju sem ugotovila, da je mnogokrat težava ravno v tem, da sami sebi ne dopustimo, da se dobesedno bojimo uspeha. No in o tem je pravzaprav pisala tudi slovenska avtorica in sicer prevajalka mnogih knjig, Zakaj se Buda smeje. En tak nenavaden priročnik za več radosti in ljubezni v življenju. Sicer živi v Kanadi, ampak ravno v tem času, ko je prišla s svojim partnerjem na obisk v Slovenijo in mu tudi razkazala, ne, Slovenijo, smo jo ujeli in danes je v naši družbi. Živjo! Živjo! Hvala, ker si se odzvala. Vesela sem, da sem te ujela. Tudi mene veseli. Predvsem pa sem te povabila na klepet o obilju. Imaš ogromno izkušenj tudi v tujini, vidiš, kako razmišljajo drugje, kako razmišljaš ti. Kajti, kar sem jaz recimo opazila v Sloveniji, je to, da se obilijo, ne da se premalo govori, mogoče se ga tudi premalo živi, oziroma ljudje razumejo obilje samo zelo površinsko, materialno, kakor da pač imaš denar. Ampak nek poslovnež, ki ima ogromno denarja, pa nima tega luksuza, da si vzame čas za kosilo, to zame ni živeti v obilju. Ja, ker nima dovolj časa, da bi užival v tem, kar je ustvaril. Tako. Ja. Kaj zate pomeni v bistvu obilje? Zame osebno pomeni obilje, da ne samo imamo zmožnost si privoščiti to, kar si želimo privoščiti, ampak tudi seveda tudi čas, a ne? Da uživamo v tem, kar smo ustvarili. In seveda obilje je že tudi sama sposobnost biti hvaležen za to, kar si ustvaril, oziroma za to, kar že imaš v življenju. A ne? Ker opažam zelo, zelo bom rekla, kar izstopajočo zlato nit. A ne? Opažam, da ljudje, ki še ne živijo v obilju, ki si ga želijo, a ne? Ponavadi lažje najdejo razloge za pritoževanje kot razloge za hvaležnost. Pa sej razumem, a ne, bodo ljudje rekli, ja sej imam razlog za to, a ne? Pač ne gre mi služba, skratka ne morem pričakovati ne vem kakšnega zadovoljstva, a ne, v življenju zaradi tega, ker si ne morem privoščiti stvari, ki si jih resnično želim, ampak resnično obstaja povezava med hvaležnostjo in med večjim obiljem v našem življenju, ker je vse energija, a ne, Jasmina, tako kot sama opažaš. Absolutno. In
če gojimo to energijo, ki je zelo, zelo prijetna, ne, ki ustvarja tisti prijeten občutek v našem srcu, potem v bistvu tudi oddajamo to energijo, ki dobesedno privlači to, kar je za nas obilje. Ker iste za vsakogar, ptice letijo skupaj, a ne? Tako, ja. Točno tako. Iste ptice letijo skupaj, kar je na kratko definicija, a ne, tega, na koliko se vesolje odziva na vsakogar od nas. No, kad sem se jaz odločila, oziroma kad sem začutila, zanimivo, najprej sem napisala v angleščini, sem rekla, ok, čak malo. Kaj sploh obilje je? Grem jaz pogledat SSKJ-a. In pogledam obilje, izobilje, blaginja, pomankanje. Obilje se nanaša na materialne potrebe oziroma na materialne dobrine. Izobilje se nanaša na materialne dobrine. Bogatstvo seveda na materialne dobrine. In pomankanje na nedovolj dobrin. Se pravi, govorimo vse o nekem materialnem. Kje pa je tukaj zavest? Se pravi, zavest o obilju je pravzaprav stanje našega uma. Točno tako. Stanje našega uma, ki govori o tem, da je vse dovolj za vse. Se pravi, babice bi rekle, če ni favšija, je dosti za vse, ne? Ko so rekle. Veš, kaj je zanimivo, da si to omenila, ker sem ravno pred kratkim prevedla nov Abraham Hicksov video v slovenščino. To veš, ne, da med drugim tudi prevajam te kratke videe v slovenščino in v bistvu ne gre za to, da ne bi bilo dovolj vsega za vse. Ja, seveda je. Ampak ne uskladi se vsakdo s tisto vibracijsko frekvenco, se pravi, ne goji vsakdo v sebi te krasne občutke, ki so v bistvu tisto pravo bogatstvo. Ne? Kako se mi počutimo zdaj, ta hip, neodvisno od tega, kar si želimo, se pravi, nenavezani na želje, ne? Če se mi naučimo vzgajati ta občutek svobode, a ne občutek obilja. Pa da vidimo obilje, ki dežuje, da je obilje kapljic, pa obilje sončnih žarkov, pa obilje zraka, pa vode. Pa. To je pa že ta hvaležnost, a ne? To je pa, se spomniš, kaj je rekla Mati Tereza? Vsaj zame osebno je to eden od najlepših citatov na svetu. Se me res vedno dotakne, ko ga preberem. Ne moremo delati velikih stvari, lahko delamo le drobne stvari z veliko ljubezni. Wow. Ja, ani, no. A veš, kjer je pa men zelo, zelo všeč? Pa se dobesedno navezuje na to dojemanje obilja. In sicer misel Dalaj Lame, ki govori, da njemu človek najbolj čudna stvar na tem svetu, zaradi tega, ker opaža, da na začetku, ko smo mladi in polni energije in tega, damo vse svoje zdravje za denar. Se pravi, delamo tiste nadure, gremo preko sebe, samo zato, da bomo dobili denar, da bomo dobili denar, da bomo dobili denar. Se pravi, najprej damo vse svoje zdravje za denar, potem kasneje pa damo ves denar, ki ga imamo, zato, da bi zdravje nazaj dobili. Ja. Se pravi, nismo nič naredili. Ja. To, kar si s svojimi besedami povedala, oziroma Anes, to, kar je povedal Dalaj Lama, je na drug način izraženo obnašanje energije. Ne? Ker če mi v življenju sami sebi ne dopuščamo oziroma si ne dovolimo slediti temu, kar nas resnično veseli, ne? V bistvu samim sebi kratimo ali pa recimo jemljemo energijo. Nekdo drug nam je ne more pravzaprav jemati, ne? Ker dobesedno zapremo pipico te čiste pozitivne energije, ki teče skozi nas lahko vsak trenutek optimalno, ne? Ko si dovolimo delati to, kar nas resnično veseli. In k temu tudi ta knjiga, Zakaj se Buda smeje, spodbuja bralce in še več od tega, ne? Pravi, da v bistvu se neskončna inteligenca našega veselja pokaže s tem, ko mi sledimo svojemu največjemu veselju. In jaz bi rada omenila mogoče eno čisto kratko zgodbico nekega gospoda, ki ga osebno poznam, ki je šel dobesedno od nule oziroma ničle do šest ničel in več v svojem življenju. A ne? In sicer samo s tem, ko se ni osredotočal na nič drugega kot na to, kako se želi počutiti, kako želi živeti, se pravi, zelo veliko ljudi, a ne, se osredotoča na tisto, kar jim ne gre v življenju, na tisto, kar jih moti, a ne, na mesto, če si pač želijo to, kar si želijo, da bi potem pozornost namenjali temu, kar si želijo, a ne. In
takrat, ko se osredotočimo na to, kar si res želimo, tako kot ti recimo, ne, ki svojo energijo tako lepo vlagaš v te oddaje, pišeš knjige, pomagaš ljudem v Sloveniji, a ne, da pač vidijo, da se da, a ne, da začnejo zaupati samim sebi, svojemu veselju, a ne, se to vsi delamo na svoj način. In, a ne, kaj je počel? Če zdaj pogledava na vse kot na energijo, a ne, je bilo njemu jasno, da nekako mora se uživeti v to vrsto življenja, a ne, v to življenje, kakršnega si želi. In najprej je samo hodil v hotel s 5 zvezdicami na kavico, ki je bila zanj zelo draga, ampak vseeno, ne, vsaj tisti trenutki tam na kavici, a ne, je bil na vibraciji obilja. Ja, so mu pomagali občutiti tisto lahkotnost, a ne, in tisto razkošje in tisto easy going, a ne. Skratka, to, kar je on želel občutiti. Znašel se je, skratka, treba se je znajti, a ne, kako bomo mi začutili to čustvo, s katerim, ali pa ta občutek, s katerim želimo živeti. In čustvo oziroma občutek je enako vibracijska frekvenca, a ne. In se pravi, on je vzdrževal to počutje oziroma to vibracijsko frekvenco na tak način, da se je najprej zadrževal na takih krajih. Potem, a ne, kasneje, ko je pa že mečkano uspel v življenju, je seveda razumel, da hoče iti še naprej, čeprav je bil že kar uspešen in se je odločil, da bo pač najel stanovanje, ki izgleda lepo, v katerem se krasno počuti in izgleda zelo dobro, ne, na pač malce višjem standardu. In družina mu je govorila, kaj počneš, ne tega početi, a ne, zato ker si itak komaj privoščiš, a ne, ampak ja, on taka oseba, da je zaupal svojemu občutku in to je tudi bistvo tega, kar ti učiš ljudi, a ne, kar jim sporočaš in jaz in še marsikdo, a ne, da zaupajo samemu sebi, a ne, da sledijo svojemu veselju. In da vsak najde neko svojo pot, recimo ta gospod je najdel na tašen način, ne. Ja. Recimo, meni je obilje tudi to, da dejansko ugotavljam, da jaz nič ne zapravljam čez mesec, ker ne rabim, ker dejansko nimam potrebe po tem, ker mi je fino tako, kakor dejansko sem. Ampak kar sem recimo v Sloveniji opazila in bi rada točno o tem s tabo govorila, ker ti živiš v Kanadi, ustvariš iz Kanade, pišeš knjige v Slovenijo oziroma prevajaš in tako naprej. V Sloveniji, tudi na predavanjih, in evo, eno tako predavanje bo zdaj kmalo, ljudje kar pogledajo, ne, oziroma čutim pri njih ta izjemno zakoreninjen občutek manj vrednosti in slabega odnosa do denarja. V smislu, če imaš denar, si nepošten. Se pravi, če imaš veliko denarja, si ga itak zaslužil na nepošten način, če pa delaš to, kar imaš rad, To pa sploh, to je pa kada bi jim bilo nedovoljeno, ne? Se pravi, da ni prav, da človek dela nekaj z radostjo, z veseljem, s prispevkom in da dobi za to plačano, ne? Kot recimo, ne vem, energijski terapeut recimo, ne? Ja, oni bi mogli vsi zaston delati, ne? Zaradi tega, ker energija ni nič stvarnega, ni nič vidnega dejansko. In to prepričanje in potem jaz podam tudi različne tehnike, metode, kako pride do bogatstva, do obilja, zavesti in tudi fizičnega obilja, ampak zmeraj se mi zdi, da je treba začeti pri najbolj bistveni stvari, ki jo je drugače najtežje spremeniti oziroma pač rabi svoj čas. Ni to v tem smislu, kakor bom kupil drugo denarnico, pa bo prepričanja. Ja, ja, treba je spoštovati denar, z njim ni nič narobe. Kako? Ne? Kako v Kanadi ti vidiš ljudje? Recimo, ljudje se mi zdi, da tam so že vse malo bolj odprti. Ja, to je res. Je vse sorta, ne, tudi tam, tako, kot tudi tukaj, tako da v bistvu, ne glede na to, na katerem koncu sveta se znajdeš, lahko doživiš različne poglede, različna prepričanja. Ne? To, kar sem jaz opazila, je, da pa bi se samo mečken vrnila k prejšnji zgodbici, ki sem jo začela, ker se navezuje na to, kar si ti zdaj povedala. A ne? A, se te prekinilo, prosim. Ne, sej jaz držim nitko. prav lepo nama gre. Skratka, to je tudi oseba, a ne? Oziroma tač tisti ljudje, ki jih osebno poznam, vključno z mano, no? V bistvu sem se od njih naučila spoštovati denar, a ne? In ne gledati nam kot na nekaj, kar je vir vsega zla, a ne, ali pa dobrega. Denar je neutralen.
A ne? In ena od stvari, za katero lahko rečem, da kar drži, je, da ko recimo človek nakopiči veliko denarja, a ne, se zelo hitro pokaže značaj te osebe. Se pravi, ko človek postane uspešen, se pokaže tisti pravi značaj osebe. A je bil prijazen sam za to, da bi prišel do tega, ali je dejansko to njega? Ja, ne, ker ponavadi takšni ljudje, ki resnično spoštujejo denar, so običajno tudi radodarni, zelo radi pomagajo, ne, jih zanima, kam lahko investirajo denar, da lahko še več dobrega na svetu ustvarijo. Ne. Prav ta vzorec se kaže pri takih ljudeh, ne, ki jih samo bogati sledenje svojemu veselju in hkrati, ko sledijo svojemu veselju, bogatijo še ostale ljudi, a ne, še drugim pomagajo. Ampak zato je treba dejansko znati obvladovati energijo denarja. Tako je. Jaz poznam ogromno ljudi. Ja. Vi zanič meni rekel, lej, jaz ne vem, jaz mislim, da sem cepljen proti denarju. Jaz dobim denar, pa ga takoj zapravim. In ravno tukaj je problem. Obvladovati energijo denarja, ker ja. Če ona tebe dominira, ja. Pol bo šlo. Ja, res je. Ne? Ta energija je zelo dinamična. Zakaj? Zato, ker je to neka oblika čiste pozitivne energije. In to je tako fajn, tale pogovor je tako fajn, zato ker, a ne, če gledamo potem na vse, kar obstaja kot na čisto pozitivno energijo, ne samo kot na denar, ne, to pomeni, da se mi moramo nekako privaditi na ta občutek, ta ful fajn občutek usklajenosti s tem, kar si, ja, s tem notranjim mirom, s tem zadovoljstvom, globokim zadovoljstvom. Skratka, treba je nekako priti do tega občutka, ki pa ga najprej in najlažje prinese ravno sledenje temu, kar nas najbolj veseli v življenju. Najbolj veseli. In ko sem jaz vprašala, ne, tega gospoda, kaj bi on rekel, ne, kako, odkot to veselje? Enostavno, ja, mene nič bolj ne veseli na tem svetu, kot to, kar počnem. A ne? In potem se pa vprašaš, a ne, koliko ljudi pa jaz poznam, ki res počnejo to, kar jih najbolj veseli na tem svetu. Ker sem prebirala zelo široko literaturo, tudi mnogi so mi pomagali, da sem prišla do fine literature, da sem še tukaj obnovila, raziskala, na tašen način je potem tudi knjiga nastala, Kako živeti v obilju. Mi je bilo zelo, zelo, zelo všeč denarni magnetizem, je bila to knjiga, Bertoncel mi jo je zrihtal, ker dejansko piše, da če ti nekaj počneš z radostjo, ne zgubljaš energije, ampak se ti dejansko obnavlja. Točno to. Kar pomeni, da ti ne prideš. Ne, moja prijateljica Alina ima super, super plačeno službo, ker sicer ni zdaj hudo, pa ne vem kakorkoli, ampak po 8 urih pride recimo, pride doma utrujena. Izčrpana. Ker pa šiva, ona lahko 12 ur šiva, pa bi še lahko, ker si energija obnavlja, ker to počne z radostjo. In ne samo, da se ji obnavlja, ampak jo ima še več. Še več. In se pravi, se še množija, ne? In jaz mislim, da mečkem preveč govorimo o denarju. Morali bi govoriti več o veselju in spraševati ljudi, kaj vas veseli, kaj te veseli. In razmišljati o tem, ne? Ker če pogledamo otroke, zakaj so oni toliko veseli? Zakaj so oni hiperaktivni? Jaz vedno, ko slišim, ne, joj, naš otrok je pa zelo hiperaktiven ali pa sosedov otrok je zelo hiperaktiven. Zakaj pa ti nisi, ne? Ja. Najprej, a ne, pomislim, ne, ne, to ni hiperaktivnost, to je ta normalen pretok energije, ker otrok je vesel in dela to, kar ga veseli in se samo na to osredotoča, drugo ga sploh ne zanima. Pravzaprav, če ga začnemo siliti v nekaj, kar ga ne zanima, njegovo razpoloženje zelo hitro vidimo, ne, kako pade, ker takoj pokaže nezadovoljstvo. Ne. Ampak kot odrasli ljudje smo pa nekako strenirani, vse ni nič narobe, ampak lahko se odtreniramo, ne, in se bolj učimo od otrok. V bistvu smo bili kar precej sprogramirani na pomankanje, da ni dovolj za vse. In iz tega se rodi tekmovalnost, ljubosumje, zavist, predvsem pa to prepričanje, da ne moreš imeti vsega. Ne? Ja. Ali boš srečen ljubezni, pa ne boš imel denarja, ali boš imel denar, pa ne boš srečen ljubezni, ali pa mogoče zdravja potem ne boš imel. V bistvu pa lahko imaš vse. Ja, tako je. Ja. Če samo to vidiš in ta hvaležnost, veš to, zaradi tega sem jaz hvaležnico ustvarila, najprej zase pa za vse ostale. Ja, najprej zase, ti popolnoma verjamem. Sej jaz tudi, a ne, recimo, sem začela najprej sporočila Srečka Turboviča pisati zase.
sporočila vesoljnega menedžerja Srečka Turboviča, ki je pravzaprav prispodoba za ta čisti pozitivni del nas, ne, ki ga nekateri imenujejo višji jaz ali pa kakorkoli drugače. Ne. In ta Srečko Turbovič je lahkoten, je navihan, je moder. Skratka, je v vsakem od nas. Ne. In gre za to, da v bistvu ti ljudje, ki so zelo uspešni, izjemno hitro prisluhnejo svojemu Srečku Turboviču. A ne? Veliko hitreje oziroma veliko prej predno pa prisluhnejo zunanji okolici. In zato, ker se tako močno sledijo, a ne? Potem uspejo. Je pa tudi res, a ne? Da taki uspešni ljudje se močno zavedajo, da pride tisti trenutek v življenju, a ne? Ki je neka ključnica med neuspehom in uspehom, ki je lahko zelo tanka. A ne? A grejo naprej ali pa ostanejo ja. Tam? In ponavadi gre res samo za to, a ne? Ali bom še naprej verjel vase ali ne. Odlično. Ašvata, najlepša hvala, predvsem to, da si se oglasila v svojem času v Sloveniji tudi pri nas. Hvala za povabilo, Srečno Jasmina. Pot nazaj in fanbotno, da se prislišimo. Ja. Da se enčka prija, se moraš spet oglasiti. Sam okay. povem ti. Takole, evo, še kakšna informacija, kakor smo rekli, na www.lepetobkavi.si najdete tudi preko naših svetovalk, če nimate dostopa do interneta, sicer pa 6. 4. Se vidimo na predavanju oziroma delavnici, kako živeti svoje življenjsko poslanstvo in živeti v obilju, kajti to je naše naravno stanje. Na cesti, v koloni in ti nekdo prileti in ti sili prednost. Ali pa čakaš na pošti, že tuh časa, nekdo se pa kar takole lepo, ne vem, ne, sprehodi mimo tebe. Sosedeš za računalnik, da boš pregledal elektronsko pošto in se ti vsuje 50 zadev. In želiš nekaj skuhati, pa se ti otroci zraven derejo. Skratka, te majhne, drobne, vsakdanje situacije, ki predstavljajo nek stres za nas. Ali ste, vprašam vas, kdaj pomislili, da te vsakdanje situacije, stresne situacije, lahko vplivajo na vas in na vaše zdravje? Lepo pozdravljena, dobrodošla, z nami je Maja Šest, ki nam bo zaupala, kako to pravzaprav zares vpliva, sicer ambasadorka Heart Med tehnike in še kup ostalih tašnih in drugačnih stvari, ampak kar specializirana, kar se stresa tiče, kaj ne da? Ja, hvala. Ja, v bistvu prav si povedala, ne, nekako to, kar si omenila, je situacijski stres. Ne? Sam situacijski stres še ne bo pripeljal do nekih okvar. Seveda, če se pa ves ta situacijski stres nalaga vsak dan, in ga sproti ne očistimo, a ne, so pa posledice za naše telo lahko kar zelo slabe. A ne? Dejstvo eno zelo pomembno današnjega časa je, da smo v bistvu postali mentalno otopeli na stres. Dejansko ga sploh ne zaznavamo več in ga ne čutimo in se nam zdi, da je to neko normalno stanje. In seveda, če tako stanje dolgo časa vzdržujemo, se bo pa praktično na celotnem telesu začelo dogajati in lahko pride do resnih obolenj. Če začnemo kar mogoče pri glavi, ne? V osnovi so že neki lahko glavoboli, vrtoglavica, tudi mogoče ne, anksiozni napadi, tesnoba, se pravi sama mišična napetost, šklepetanje z zobmi, napetost v čeljustih, če se potem pomaknemo dol, tudi seveda zakrčena ramena, težave z srcem, potem dolgoročni stres, vodi tudi v diabetes tipa 1 in 2. Naša prebava je motena, ker je upočasnjena, ker ko smo mi v stresu, telo izklopi vse funkcije, ki niso pomembne za preživetje. In prebava ni pomembna za preživetje. Ne? Zato so motnje tudi s prebavo. Da ne omenjam tudi, da je v bistvu popoln upad libida lahko. Se pravi, niti do spolnosti? Tako je. In vse to dejansko povzroči stres, ki je postal tako zvesti vsakdanjik, da dejansko sploh ne ugotovimo, da smo napeti zaradi nečesar. Ja, dejansko, ker smo stalno v tem in nikoli ne izprežemo in si ne vzamemo 5 minut časa zase in seveda, če je tako iz dneva v dan, plus, a ne, pomembno je tu poudariti, seveda stres ja, a ne, stres doživljamo na 4 nivojih.
na spiritualnem nivoju, na fizičnem nivoju kot telo, na čustvenem in pa na na kognitivnem. In najbolj se ljudje izčrpujemo na čustvenem nivoju. Wow. Se pravi, je res treba tudi skrbeti za dobre odnose okrog nas in zato, da gremo čim večkrat v lep misel, v lep občutek. Mm. Maja, kot HeartMed ambasadorka v Sloveniji, HeartMed inštitut je zaupal, da več kot 90% bolezni pravzaprav nastane zaradi tega stresa, ki se ga ne obvlada, ali kako? Tako je, ja. A ne prav zaradi tega, ker v bistvu smo na nek način tako postali otopeli na stres in ker ga prelagamo na kasnejše aktivnosti in si mislimo, se bomo že, tole še treba oddelati in smo vpeti v ritem, enostavno potem dolgoročno lahko zbolimo. Ne? Tudi raziskave so pokazali, kako so čustva povezana z bitjem srca in posledično potem za informacijami, ki jih srce pošlje možganom. Zato se je dobro v bistvu naučiti obvladovati svoja čustva, ker potem bomo znali obvladovati tudi stres. Hvala lepa, Maja, za vse informacije, ki si jih posredovala. Pa dajmo naprej malce raziskati vso to stvar še iz prehranskega vidika in ne samo prehranskega, celostnega vidika. Minka Gantar, avtorica knjige Ko imajo hormoni žur, ki velja za 10 oziroma spada med 10 najbolj prodajnih knjig v Sloveniji v prejšnjem letu. Kaj meniš glede stresa oziroma katera je tista stvar, ki nam pomaga dejansko, da pridemo do nekega ravnovesja, da lažje potem vse skupaj shendlamo? Ja, B vitamin je ključen, ker se moramo zavedati, da praktično stresni hormon pokuri, če samo pogledava, poglej, vitamin A, E, komplet B vitamine, dejansko B kompleks je tako, kot da ga bi dal na ogen in se skuri. Samo 20-minutni čustveni stres ti pokuri 300 mg C vitamina. Naprej kalcij, cink, recimo kalcij se veže z B12 vitaminom, se pravi, niti se ne more vezati naprej. Da naprej ne govorimo o oksidaciji, ki se zaradi tega poveča in tudi dobre maščobe se dobesedno postanejo žarke. Tako da dejansko omega-3 se vsa pokuri za izdelovanje stresnega hormona. Se pravi, na našem telesu se to močno izrazi, če smo dejansko v stresu in če se ne znamo oziroma če nismo naučeni vsega tega. Moram reči, da sem tvoje znanje, kar se tiče tega, ne, kako lahko pomagam sama sebi, preizkusila ene par mesecev nazaj, prišla sem domov od celega dneva, totalno skurjena, z mislijo, o moj bog, jaz nimam otrok. Pa sem že tukaj, pa lahko tukaj padem noter v tisoč in eno zadevo. In sploh si nisem mogla predstavljati, da bi imela še otroke doma, ki bi mi po glavi skakali, ker so lačni, ker bi zdele to, ker bi zdele uno. In sem bila uno, wow, nekaj moram narediti. In sem se spomnila, da mi manjka B vitamin. Ugotovila sem, da imam mečken tlele kotičke ustnic, oziroma da imam suhe ustnice, razpokane ustnice in sem rekla, čekaj malo, to je pa un znak, ki piše v knjigi, ko imajo hormoni žur, da moram vzeti B kompleks. In evo, sem vzela B kompleks, lej, zdaj pa Minka, jaz ne vem, a je to placebo efekt, ali ni po 15-ih, 20-ih minutah, kada bi mi eden neki... Klik na redu. Klik na redu in sem bila kar naenkrat, sem bila uno, No, ti povem iz mojega življenja primer. Trije otroci, še manjše so bile, ena je na WC, pes je lajal, v glavnem. Nekdo je bil na vratih, ves čas nek tempo. In ko je pomankanje B vitamina, tisto občutek ne zmorem. Ne zmorem, vsega je preveč. Ko imaš pa zadostno količino B vitamina, predvsem B kompleks, tukaj se pogovarjava, deluješ na to, si miren, enostavno zmoreš vse, mirne reakcije. In dejansko sem sebe opazovala, meni se je dogajalo, da ko sem imela pomankanje B vitamina, sem tudi bolj živčno odreagirala. In tudi mame mi poročajo, rečejo, odreagiram se, derem na svoje otroke, čeprav se nočem dreti na svoje otroke. To je ključen B vitamin znak, telo kliče, da ti mama B vitamin rabiš, da boš bolj mirno reagirala v teh stresnih situacijah. Vsebuje tudi B12, recimo tale, ki sem ga jaz vzela in ga klepet ob kavi tudi priporoča, vsebuje tudi B12. O B12 smo pa slišali že res ogromno enih informacij. In je res ogromno, le, če samo pogledaš, tukaj je cela bukla,
kaj pa če je vsega kriv vitamin B12. In tukaj noter dejansko piše o tem, da če imaš težave z živci, če imaš težave s klepi, če imaš težave s koncentracijo, depresijo, nespečnost, vse je pomankanje B12 vitamina. Dejstvo pa je, da B12 vitamin deluje na vezavo vseh ostalih B vitaminov in recimo pomankanje B6 vitamina se kaže v nezmožnosti hujšanja. Recimo, ti lahko ješ hrano, ampak se ne spremeni v energijo in to je B6 vitamin, ki se dejansko veže z vitaminom B12. Zato priporočam B-kompleks, ne samo B12 vitamin, ker v tem primeru dobimo vse B vitamine, ali pa recimo B1 vitamin. Če ti ga manjka, te bolijo mišice. Ej, kaj pa oni, ki imajo, recimo, zadnjič sem gledala statistiko depresije in neka nenavadna številka je bila, koliko letno predpišejo receptov za antidepresive. To je direktno povezano z B vitaminom. Se pravi, taki ljudje, ki so nagnjeni k tem slabšem počutju, ne vem, izgorevanju in vse te zadeve, B-kompleks? Ključen je B-kompleks in dejansko te ljudje so pogosto tudi izgoreli in lej don zjutraj me ena gospa poklicala. Neverjetno, pred dnevi je vzela B-kompleks in kaj se je zgodilo? C-vitamin B-kompleks, to je vzela, me kliče, prvo noč sem spala, ne spim že mesece, spala sem. No in evo, kot zanimivost, v tem B-kompleksu se nahaja 500 mg, ena tableta vsebuje 500 mg C-vitamina, potem pa vitamine B1, B2, B3, B6, itd., tudi B12 seveda. Se pravi, v tem B-kompleksu je ne samo, da so vitamini B, ampak je tudi C-vitamin, ker očitno imata neko povezavo, a ne? Absolutno, oba dva delujeta na to, da recimo se obnavljajo te možganske celice, C-vitamin povečuje energijo, medtem ko B1 vitamin v povezavi seveda tudi z ostalimi pomirja telo. Ljudje, ki zvečer se ne morejo umiriti, so nemirni, to je pomankanje B1 vitamina, trganje v mišicah B1 vitamin. Tako da pogosto niti ne vejo, grejo zdravniku in dobi diagnozo sindrom nemirnih mišic. To ni sindrom, to je pomankanje B1 vitamina. Wow, zanimivo. Dajmo pogledati, kar se vitaminov B tiče, še tale posnetek. Pomankanje vitamina B je neposredno povezano s stresom, pa tudi z drugimi izzivi. Kaže se lahko v razvoju depresije, pomankanja energije, mišični oslabelosti, razvoju bolezni živčevja, tudi pri motnjah razpoloženja ali celo pri izgubi spomina. Tudi majhna oziroma premajhna količina eritrocitov oziroma njihova nepravilna oblika je lahko povezana ne le s pomankanjem železa v telesu, ampak tudi s pomankanjem vitaminov skupine B. Pa zmanjšan apetit, izguba telesne teže ali nezmožnost izgube telesne teže, pa zaprtje, mravljinčenje v rokah. Vse to so namreč simptomi, ki se pojavljajo pri nizkih vrednostih tega vitamina v telesu, torej vitaminov B. Seznam se nadaljuje do močno razpokanih ustnic, aknavosti, zastajanja vode in podobno. Prehransko dopolnilo B-kompleks, ki mimo grede vsebuje tudi C-vitamin in se jemlje po kosilo, lahko naročite danes po zniženi ceni za 20 evrov na telefonski številki 02-6200-230. Nažalost ugotavljamo, da smo že tukaj zafurali ta svet, da očitno zato, da normalno delujemo, res potrebujemo prehranske dodatke. Meni se srce trga, kar se tega tiče, ampak še vse en vzamem rej prehransko dopolnilo kot pa zdravilo. Tako. In dejstvo je, da kdo recimo vegani, tudi vegetarijanci in presnojedci imajo sigurno pomankanje B-vitamina, ker enostavno ga s hrano ne dobijo. Največ B-vitamina dobimo sicer v mlečnih izdelkih, potem zdaj, če naprej gledava jajca, avokado, ribe, špinača, tudi oreščki, gobe, ampak pogosto tega pojemo premalo ali pa imamo težave samo prebavo, da te hrane ne zmoremo dovolj razgraditi. Sploh starejši ljudje imajo pomankanje dobrih bakterij, pogosto in se zgodi, da pri polnem krožniku so še vedno celično lačni. In zato je tukaj recimo tukaj odgovor za starejše ljudje, ki so sitni, ker rečejo, ja, staram se, siten sem, sitna sem. To ni izgovor, to je pomankanje B vitamina. Kdaj ga vzeti? Zdaj, zvečer že mava recimo probiotike, ki so mimo grede
najbolj iskan produkt vseh časov, o katerem smo govorili, ampak pravzaprav probiotiki so tako in tako najbolj pomembni. Osnova. To je osnova. Poleg probiotikov, se pravi zvečer probiotike, C-vitamin mava zvečer. Omega mava zvečer. Ja, omega, se pravi kril olje ali pa navadno. B-kompleks, kdaj? Po kosilu. Po kosilu. B-kompleks zna narediti težo v želodcu. Tako da se obvezno vzame s hrano ali takoj po hrani. Potem me sprašujejo ljudje, zakaj ravno po kosilu, zakaj ne zjutraj. Zdaj, zjutraj pogosto imamo premehno količino hrane in se lahko zgodi, da naredi težo v želodcu, če je pa to po kosilu, popoldne se zgodi, da imamo več energije, ker se hrana se spreminja v energijo, dobro počutje, v glavnem predvsem po kosilu se jemle in ena tabletka je za dost, ena kapsula. No, jaz lahko rečem, da vzamem zase, ker imam kar tempo, trojno dozo B-kompleksa vzamem dnevno in je ne moreš predozirati, ker je v vodi topni vitamin. Se pravi, v telo vzame tisto, kar želi, ostalo pa gre v školjko. To ostalo se izloči preko vodnega dela, tako da preko urina, ker B-vitamini so topni v vodi in jih ne moremo predozirati. Tudi zlepa ne morete predozacije, če bi pojedel eno škatelco naenkrat, ampak dejansko po navodilih in takrat, ko smo pa zelo v stresu, trojno dozo. Wow. Enkrat sem imela v življenju primer, ker sem pomagala nekomu, ki je imel težave z depresijo in to hudo depresijo. In takrat tiste količine, ki si mi jih napisala, oziroma ne količine, ampak varianta, se pravi in maščobe in B-vitamin in vse te zadeve, Čudež. A ne, takrat tudi sama imam kar nekaj primerov ljudi, ki so bili praktično zreli za v psihiatrično bolnico z trojnimi dozami ali celo več B-kompleksa plus C-vitamin plus kalcij in magnezij, se pravi, to so sestavine za obnovo možganskih celic, se je stanje uredilo in dejansko tudi tisti kronični jok, ko enostavno si ne znajo pomagati, s pomočjo B-kompleksa se stanje zelo, zelo hitro uredi. V B-kompleksu, ki ga lahko danes dobite, če seveda želite, oziroma če ste se prepoznali, če čutite sami, lejte, tukaj morate sami opazovati, a je to neka stvar, ki jo vi želite, oziroma ki jo vaše telo potrebuje. Tale B-kompleks, ki ga ponujemo danes in ga imate na voljo, lahko tudi, da ga naročite, je poseben ravno zaradi tega, ker vsebuje tudi vitamin C. Torej, v samem B-kompleksu so zajeti vitamini B in pa vitamin C. Se pravi, ne rabite vzeti posebej še C-vitamin, recimo pri tem B-kompleksu, ampak je to že vključeno. Se pravi, C-vitamina je 500 mg notri in če imate to lepo kosilo, pa potem recimo zvečer, kaj vzamemo še mogoče 500 mg posamezno C-vitamina, je čist ok, oziroma je to to, ne? Tako je, to to. In zdaj bi rada le še poudarila, recimo vitamin B1. Dejstvo je, da ljudje, ki ne morejo zanositi, pomankanje B-vitamina, spontani splavi, pomankanje B-vitamina, pri moških, lene semenčice, pomankanje B-vitamina, da potem recimo izpadanje las, slabše delovanje ščitnice, vse povezano z B-vitaminom, potem špikanje pri srcu in motnje srčnega ritma, pomankanje B-vitamina. Na vse to bi mogli biti pozorni in dejansko recimo nerazložljiva potrtost ali pa recimo sestajanje vode v telesu je vse pomankanje s pomankanjem B-vitamina. Sam, daj mi nekaj povej, a se ti dejansko lahko zgodi, da padeš v neko melanholično stanje, kjer ti življenje ni fajn zaradi tega, kaj ti eno hranilo primankuje? Ja. Ja. Absolutno. Ker to je grozljivo. To je grozljivo, ampak po drugi strani pa to odrešitev. Zdaj, le, če ti razumeš, da se ti kar neka tema pojavlja, da se kar vrtiš v nekih negativnih čustvih, dejansko to ponavadi sproži stres. Stres ti prednostno porabi vse vitamine in ti jih zmanjka za proizvajanje tudi hormona sreče na konc koncev. In padeš v to črno lukno, daj ta prvo podprite los, dobrimi hranili, poleg tega ukin nekoga, ki ti povzroča kronični stres, sam sebe spravi v ravnovesje, naspi se in dovolj sebi, da začneš plod drugače. Okay.
Zanimivo. Res je povezano s tem, ali pa če zdaj tukaj naprej gledava, pomankanje B1 vitamina, rast, želočne kisline, se pravi, pomankanje želočne kisline s tem vpliva na to, da se hrana ne zmore prebaviti. Komu bi pa mogoče posebej priporočala, da vzame prehransko dopolnilo samo B12? B12, kdor ima hude težave, sklepi. Mišice, ampak še bolj sem navdušena nad B kompleksom. Aha, bolj. Se pravi, da je vse skupaj. Tako. Zato, ker le B kompleks vpliva na ostale, ali B12 deluje na vezavo ostalih, priporočila bi seveda tudi kalcij zraven, da se jemlje zaradi vezave B12 vitamina. V bistvu se zgodi reakcija in dejansko vpliva kalcij na to, da se veže vse ostalo, zato bi priporočila zraven še kalcij in magnezij zaradi vezave in predvsem za ljudi, ki so v stresu, bi absolutno rabili dodatek B vitamina, pa še ne poudarim, tudi otroci, ki imajo psihične napore, v šoli, bi bilo pametno razmišljati o dopolnilu B vitamina. Se pravi, pokosilo. Tako. Odlično. Najlepša hvala, Minka, da si nam prikazala vso to situacijo in predvsem najpomembnejše tudi rešitev. Na nič 2 6 200 230, ne samo med oddajo, tudi po oddaji in pred oddajo, lahko pokličete naše svetovalke, zato da morebiti naročite vitamin B kompleks. Pokličemo vas tudi nazaj, če smo zasedeni, torej nič 2 6 200 230. Je pa na voljo za tiste, ki ste bolj z internetom povezani, tudi spletna stran www.klepetobkavi.si, sicer pa nič 2 6 200 230. Danes po posebni ponudbi. Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi. Sicer pa raziskuj naprej vse klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani, in sicer www.klepetobkavi.si. Tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da boš živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.